Ja vidiš, no? Ja bom drugi čas sem dal vida. Kaj pa dobrega vi tu pečete? Ali crete, kaj je to? Crenje ali pečenje? Te pečenje, to je hostija ali pa pravijo ublati, ne? Ja, to je za velikonočne možirne. To je pre velikonočne možirne, se to zraven daje, gdje je pri zajtrku, se pa to lom. To pa kola lušne se igramo. Imate tako mašinco? Ja, to je prav mašinco za to. To imaš pa kola, ker je ven odrine treba ali pa porezati ali pa okrogla. Kaj pa to za testa, kaj imate to? Testo je pa moka pa voda. Ne, bene soli, bene druge stvari, je pa dvoje vrste moka, groba pa fina. Jo skup zmešaš, lepo zmiksaš, leti, ki sem mišljen premal pohrav in nasred potli kole ne spusti, ne? Če mišljen premal. Mora lih določen čas delati, pa kad ti sto narediš, ga je treba zmeri v hladilnik dati, evo, ta že ni. Hladilnik dati pa, da se počiva čez noč. Den dan počiva v hladilniku, po so lepe, da ga so pa ko propelari. Evo, je pa spustila, ne? Sam se je že okrušil. To pa imate tote vzorce. To so pa vzorce, ja. Ti ga pa nam ne dobiš, ne? To je ti mašine imajo sam v Milano. Ki se dala se je liš enem pokvarila, tem domžanskem, se je pokvarila, so sprašovali v Milano in takala najbolj osnovna je 700 evrov. 700 evrov. Ja, pomo je pa več vrstih, ne. In to se pol pri velikonočnem kosilu ali zajtrku? Pri zajtrku. Pri zajtrku se pol to že konzumira. Tako. Kole je, letošnjo leto 10 kil moke. A toliko potrošite? Ja, to je približno 1200 komadov. Ja, pol to tudi delite verjetno v cerkvi, mislim tam. Kje damo župnika? Župnika damo, da on trži tudi. Kukr pač kjer da, ne. Pol mi kola mešne, pa prikažemo se, pa tako naprej, pa gre, ne. Pa tam pit, pa tam 10, pa je to to. Evo, butor ste že prinesli, vidim. Smo že prinesli, ja, pripeljali smo jo. Krog desetek bomo postavljali. Super, mi bo spet krasila tržni prostor v Domžalah. Je tako. Kako dolgo ste jo pa delali? Tole je bilo pa kar 2-3 dni, 2 butar se. Eno smo pred župniščem v Jaršah postavili. A, se že postavili? Ono zjutraj s potama smo peljali najprej gor, potem pa tle. Tako da smo kar ekipno bili dosti udeleženi. Tale gospod, ki peče oblate, je bil glavni za povezovanje. Ostali člani smo pripravljali zelenje, pa v šopke vezali, tako da brez dela nismo bili. Vidim, da tudi nimate vresja, tako kot mi odrasli skauti, ko smo včeraj 10-metrsko pri cerkvi postavili. Super, bom pogledal še danes. Tudi ni vresja, ker je že odsvetelo, ne? Ja, pozna, pa res je, ne zdrži toliko časa. Ja, in zdaj je bilo treba kombinirati 7 lesov z drugim, ne? Je, to je predstavitev. Kako pravijo, 7 lesov, ne? Predstavitev teh velikonočnih butas. To je znak, simbol. Ker je Jezus prišel v Jeruzalem pozdraviti ljudstvo in so ga počestili iz zelenja pa za vsem skupaj. Ja, to je bilo, ko predvideva in govoril. Pila.
To pa vezilje. A, fino. Lepe angelčke. A to, kaj to, skaj je to napravljeni, te angelčke? Ti so na pauspaki. Aha. Pa ta isto. Ja, tepečke pa so Lepe velikonočne vizitke, pa čestitke. A je vidna? To bolj ustvarjate glede na praznik, za Božič, za veliko noč. Tako, kot recimo za birmo. Tudi kakšno kajilo pa to, ne? Kajilo je tamle, ja, na en stran, to da to. Zdaj bo itak tudi se bodo že birme začele, pa... Ja, dela maja, tista zdaj je. Ne, kovinske škatle, ker bojo sam klasične ženske. Ja, da smejo 14 jezdi. Barva ga, ne? Še stegi. To tudi pehi, servetna tehnika dole. Se da smijala, da še dobro. Še še kratka. Premal se vidijo. Ja, se zve, dva jajčka pijete, kruži, še ovo, pa je, tam tiži Kar pri, nazaj. No, lepo, da smo šla. Zdišmo. Toliko prej se bo toča zmanjile. Če se bomo zmanjile toliko prej, Imamo kuhanga pa hudka, ha, kuhančka. S kem pa te orehove lupince tako lepo zrežete? Škarica, mislim, žagico? Žago, žago za želez. Ah, jo. Jo, fajn za en jajc. Ja, pa še gledat moraš, da je dost velik orek, da gre jajc not. Ja. Prosim? Ja. Še to ti je malo, ko se tvoja vide kristala. Že dolgo nisem, a ti si sam tudi? Ja sem. Dobar dan, gospod. Sam tole. Kar naprej let. A bo kaj za vas, a? Cuker, sladke, dobro. Hvala. Za 12 evrov. Ne. Gospod, že vas bomo naši eno fajn. Da ne rabo, ti si dosti. Ja, v redu, mi se pa bojemo za nekaj. Če si 6-12. Evo, ponovno dobrodošli, ne? Oče tak. Domžala, ja. Spilali bomo tudi zdaj. Bote kaj zaigrali tudi? Tudi bomo zaigrali zdaj, ja. Resno, da moramo. Ansambel Prlekija. Prlekija. Kaj se kaj dobrega prinesli s sabo? Ja, dobro smo prinesli, lepo vreme, ne?
Vi imate to pač slavo, vi pa dobro ga zdaj, ne? Ja, ja, kaj pa zdaj, ko naslednji teren veliko noč, dobrot niste nič šunke, ja, tudi, pa tudi zaseki pa to. S šunko imamo tudi samo isto vse, vse se neko to dobi. Te so šunke od klobas, vsega se neko to dobi. Mhm. Zaseka vse, zaseka, domača. Vse, ne? Domača, sicer tudi domača vse. Iz Paleške Dunke, domača vse. Ne? Pa vidim, olje bučo. Tudi olje bučo, tudi se lahko dobijo od vina do od pesiva. Ni da ni. Za vse, kar ni. Vse, kar se v Paleškiji dela, pa se nudi turistom. Noče tako. Pa... Vse se lahko tudi vina. Lepo. Ja. Vino? Ja. Idemo malo v kovli. Noče tako. Kako šli? No, evo. Prleška južina. Ja. Prleška južina, ne? Ne južina, južina. Južina. Izvolite. Pa ljuk, pa šunka, pa zabil, pa domači kruj, ne? Tako. Zobil. Pa vi pravite zobil. Zobil pa ljuk. Ljuk. Ljuk pa kruj, pa južina tu. No, pusti vino! Evo, veseli meh je tudi že tu. Ja, ja, ja. Kada se oglasa. Bo. Pino. Tam je, za tabu. Pa telefonira, že po. Evo, domača jabuka. Če imaš blesku? Ne, brez. No, evo, če imaš je tudi že tu. Ne imam sad tako, bi šel ga po virusu. Ne, gledam te, pozabi že, da je že veke, ne? Da je skoro konec, ne? Ne, začem, sad ste pojedali. Ja, samo še gre to ne. Evo, same dobrovte. Evo mu pa, ko si me javite No, če šunke si vidno da je bila ribra. Znej svoj zon. Začelo se je, dobrodošli v Domžalah. Danes vidim, da predstavljate kar dve skupine. Ja, pričeli smo s prireditvami Dobrodošli v Domžalah. Sezona, danes so tukaj gosti iz Prlekije, so združeni v društvu Naša republika Prlekija. In imamo pa tudi že tradicionalni velikonočni sejem s turističnim društvom Jarše Rodica.
in bomo postavljali ob 10 butarov velikanko. Prodajajo pa tudi oni butarce in kostje, oblate za žegno velikonočnemu. Imamo tudi goste iz Bele krajine z njihovimi značilnicami, značilnimi pisanicami, z belokranjsko pohačo, tako da je vsega pomalo. Vidim, da diši tudi po klobasah, pa domači šunki v zasekah, pa jedi je tudi tukaj, ne? Z ribami. Ja, jedi je naša. Prvekije pa malo primorske mešance. Ja, v današnji ponudbi je tudi kot vedno na tržnem prostoru gostilna Ribič Izola, v petkih in sobotah pride s svojimi morskimi dobrotami. Prleki pa so pripeljali tudi kar nekaj lepih šunk, šinkov in tih velikonočnih dobrot, tako da bo res izbira pesta. Naslednji teden pa vidim, da pa imate koncert Godbe Domžale, to je 135-letnico, bo domenil koncert na tržnem prostoru ali vse drugi. Tako ja, danes teden je tukaj na tržnem prostoru promenadni koncert Godbe Domžale, ki letos praznuje 135-letnico. Predstavili bodo del svojega programa, ki ga bodo tudi odigrali na svojem koncertu ob jubileju. Ob enem pa bo potekal tudi sejem rokodelca, tako da bo nekaj za poslušati, nekaj za videti teh rokodelcev, teh ročnih del, tako da bo tudi pesto. To si bo bolj vredno ogledal vse. I današnje, vse naslednje sobote, ne? Ker pripravljate verjetno še več, tudi za maj pa za junij. Ja, seveda, s temi sobotami bomo nadaljevali naprej še, vse do poletja, ko imamo sredi vročine malo pauze, drugače pa kar že izpolnen program za celo leto, tako da se splača priti do Domžale na tržni prostor, ker se vedno nekaj dogaja in tudi občani so to svojim obiskom potrdijo, da jim je všeč ta prostor in da radi pridejo po nakupih domačih predelovalcev in pa na srečanje in s prijatelji, znanci, tako da je tukaj prijetno in družabno. Jo, hvala lepa, pa veliko uspeha naprej. Hvala. Nobenega sladkorja, govorim za sok, ne? Pa nobene vode. 100% naravni sok brez dodatkov. Je samo pasteriziran. Ne se zavete, sok se pije po udrici na dan. Zapravi. Zapravo, ne? Naše bližine dobesedno. Jajca domača, proizvodnja ali pridelava ali kakor kole, moka, soboška, Murske Sobote, ki je najboljša. Pa pridne roke dajo rezultat. Kako
eni medenjaki so take, jedni pa bele, to ubijete s korjem ali kaj? Ja, s korjem pa z beljakom. Aha, drugače pa isti kot ta. Samo ti se za malo bolj sladko. To je za malo bolj sladko. Po cukra, ne? Lepo, lepo. Hvala. Hvala. Hvala za prvo. Hvala. Čari, ja, pa ručna dela, dela, ja. Pa ni tako enostavno, ne? Ja, pa je. Ja. Dobite glino, imate kje tam v bližini doma? Ja, jaz sem sicer soseda križevskih upekarn, ki delajo upeko za strehe. Ne, samo tista glina ni za to primerno. Ni, ne? Ne, ne. Kupimo glino. Vidim, imate fajn celje komplete šalc za kavico, pa... Kaj pa to imate? To imate lahko kak štamprli za žganico. Aha, kaj tako je? Ja, lahko pa tudi imate kak svet. Svečnik ali vrločna zelišča ali pa kaj. Da, komplej šalce tukaj. Pol grilo pa izdelke, to pa pol doma pečete ali kaj? Ja, sem. Imate na elektriko ali kaj? Pa na plin. Pa na plin. Ja, v bistvu kakšna je obdelava, peko glina, ne? Ja, se različno pače. Ja. Velikonočne jaj, pirhe. Imamo tam pri nas eno razstavo velikonočno, pa sem delala ene pirhe, ki se za enega porabila 16 ur, je delo vloženega pirhe. Ja, samo imam ta na razstavi. Ja. Škerget vino. In to, kje imate to? Kje v jeruzalemski železnih dverih? Ja. Mi pa smo skoro z Jeruzalema, pa ti on do gorje Rodgore. Mi pokrivamo celo področje, z tega pa dobimo najboljšo vino. Mi smo vkrali takšne male parcele, na katerih rosijo najboljšo grozija, z katerega lahko naredimo najboljšo vino. Tako smo to zdaj malo združili, vsega skupaj. Tako, je pa tako pri vine, zato če ga ne probaš, ne veš kakšen je. Pa vino je nikdo ni zašporate. Zašporate so spominke, tako kot pri moji sosedi vino, ko je zaspite. To je živa stvar, je bogovska pijača. To je dobro menda v zebe, a? Stanko? Ja, pa niti ne prehodi tako, da lahko zloče. Na zdravje, na zdravje. Komaj držim, a šnopci je mrzlo ali so roke mrzle, kaj zdaj, a? Ja, fantje, fantje, bo treba pa še bolj pritiskati. Ja, lep pozdrav, dobrodošli na prireditvenem prostoru tržnice v Domžalah, kjer se je že preteklo soboto začelo s kuhno na plac, ki je na široko odprla lonec za vas. Danes pa je še posebej fino s ključnimi. A prav, ja, kako, a tist U, a sem prav izgovorila? Prleke. Kunčni prleki. Kunčni. Menda imate pa še tamle na stojnici, kunčni prleki, nekaj posebnega seboj, ene možgane, tako je posebne. Ja, to pa je ideja bila našega Danija, to pa je Danija povedal, kako to da Danija gre.
Ja, Dani, ste že ruknili šnapc? No, spite, da bo lažje šlo po grlu, stanko in kamer odhajati. Povejte, kaj se dogaja z možgani? Menda imate danes zapakirane možgane v tako posebno škatlico. Ja, moram vam povedati tudi, da imamo v naši republiki Prlekiji zelo velike muhe in naš raziskovalni inštitut je ugotovil, da zelo dobro deluje na, kot afrodizijo. Ne? Zelo boste kar moče vi probali tudi. Vam povem... Čakajte, jaz ali mož ali kako? Deluje oboje stransko. In moram vam povedati, da je to bilo res plod dolgoletnega sodelovanja z Jožefom Štefanom, tudi z Ljubljane, z kliničnim centrom v Ljubljane in ne vem kom vse. In tako da smo komaj to razvili, ampak moram vam povedati, deluje 100% možgani te prleške muhe niso taki majhni, malo so večji. Moram vam povedati tudi to, da je zelo, zelo težko je dobiti ta prleško muho. Ne? Prleška muha se nahaja vedno visoko gori, kako bi vam rekel, na češnjah. Zdaj smo jih lovili, zdaj ko so češnje zacvetele. Ne? In že zaradi tega je veliki problem in strošek. Ne? Ampak mi smo danes pripravili za vas v glavnem to po eni sindikalni ceni čist mizerni, da vam povemo. Ne? Mogoče se pa tu nabavite in boste videli, da je zelo dobro. Po mojem, da že naslednjič, ko se vidimo, ne bomo mogli zadostiti po vpraševanju. Ja, odlično, hvala lepa, gospa Minka je na stojnici kunšnih prlekov lepo razstavila možgane, vaše posebne muhe, več izdat ne smemo, bodo morali obiskovalci kar sami priduti. Ja? Stanko, lepo pozdravljeni, povejte, kaj pa kaj potni listi za vstop v Republiko Prlekijo? So se kaj spremenili, meni še vedno velja tisti spred 2 let? Niso ne spremenili, potni listi se vedno lahko danes dobijo to, pač pogodna cena, 5 evrov, če kaj je prijavil Prlekijo, tudi so popusti 20-30%, tako da tudi pasoš lahko danes tudi to dobijo, to je pač ugodno danes za Prlekijo. No, moram še pa vam jaz povedati, da ta pasoš je zelo dobro funkcionira, jaz sem ga sprobal v Avstraliji in tudi se obnese. A res je poseben, pa samo 5 evrov. To sploh ni hec. Tudi imam štemple notri, tako da vam povem, deluje na marsikje. Zdaj, ko se začnemo deliti na vse načine, bo pasoš še pa še potrebni. Aha, verjetno bo še bolj pomemben kot tisti to uraden državni potni list. Pa še slike mislim, da narabijo, ne? Ja, slika mora biti notri, vsake se mora sliko dati sam notri. V redu, jaz je še nisem, hvala za... Samo da ne bo kdo dal sliko od prleške muhe notri. Ta muha je res posebna, še celo... Ne bom izdala sami, pridite do stojnice, kjer je gospa Minka, pa boste pogledali, kaj je to kaj so to možgani, kakšne muhe? Možganska muha. Prleška muha, ki ima pa res zelo velike možgane. Pa ti nisi še nič spil. Nič ni spil, si zato bo pa škoduje, kako je mraz. Stanko, ki ima najboljše bučno olje preizkušeno, pa semenke, pa vidim, da še nekaj v lončkih. To pa je bučni namaz. Buča semena, bučno olje, sol, prpre pa česen. To vsak lahko tudi proba in to je pač naravno in zelo dobro. Tudi za moške bi rekel, ne? Tako. To pa je viagra tudi, pač lahko pač ženska tudi proba, ni problema do menega. Ja, to pa ste oboje stransko, tako kot možgani prleške muhe. Tako, fantje in gospa, boste še vi kaj povedali? V eni roki kuhovnico? Ja. To je pa domači pralni stroj, s tem, kar se lahko na njega tudi špila. In so prleški moški res tako, taki šarf, tako kot pravijo? So, še bolj. A pa ženske? Ja, to pa morate probati. A ja, no, bojo moški povedali, ne? Kaj vi pravite, ste se kar umaknili? Zakaj? Kakšne so prleške ženske? Pa včasih dobro, včasih pa fej slabe. A ja, a imate ženo s sabo? Jo. Zdaj smo govorili z njo, opa se smeji, to bo pokal doma. Da, tako vidim. Ja, hvala lepa. Može se kaj mogo
še mar se kaj bo obrazložil, jaz bom mikrofon umaknila, kar pa jete na 0,3, ne bom rekla na 1 deci, ker je preveč močno, jaz samo voham, pa se mi že vrtim. Tako, dragi obiskovalci, pridite bliže, prleki so danes z nami, Republika Prlekija, pa tudi velikonočni sejem turističnega društva Jarše Rodica, o tem malce več kasneje, tako da, če bi si radi zagotovili kakšno lušno butarco, tukaj so danes pa celo eno veliko, veliko butaro bomo postavljali okoli 10, že prav kmalu, do takrat pa le bliže bučno olje, semenke, bučni namaz, Stanko Munda je tudi danes z nami na tržnici. Gospa Minka Kunčni Prleki vam bo napisala potni list za Republiko Prlekijo. Poglejte si tudi, kakšne so možgani prleške muhe. Z nami tudi ekološko-turistična kmetija Vrbnja, gospod Tone, pa mesarija Jurša. Biserka vam bo z veseljem postregla z dobrotami. Vi ste želeli še nekaj umeti, ne? Da se z pasoši malo pohilajo zaradi tega, ker ko bo povpraševanje preveliko, bo prepozno. Ja, tako, imate jih v omejeni količini, le še nekaj potnih listov za Republiko Prlekijo, ki vam prinesejo ugodnosti, ko boste šli v njihove kraje za prenočevanje, hrana, pijača, splača se jih imeti. Splača pa se biti tudi danes z nami na tržnici v Domžalah, čeprav je malce bolj kislo vreme, prav nič za to pada, ne, je dal Vido Repanšek za Mašo, ne, enkrat, dvakrat ali pa trikrat. Gospod župan Toni Dragar je tudi tukaj, dober dan. Je že z učmi zavil, ker se je ustrašil, da bo mogel do sam Toni, ni treba, brez skrbi, vidim, da si še ves zaspan. Z nami pa tudi danes Edi Ribič, pa Adriana, pa Mira iz Izole, poskrbeli bodo za morske dobrote, za tiste, ki vam najbolj prija tisto domače z morja. Tisti pa, ki imate najraje pristno domače iz Republike Prlekije, prleška tjunka, šunka, bučno olje, še marsikaj se bo našlo, pridite, poskusite in ne pozabite, ob 10 postavljamo veliko, veliko butaro velikanko. Z nami je danes turistično društvo Jarše Rodica in pa Republika Prlekija. Evo, začelo se je, ne? Zdaj ste že dober mesec, na našem tržnem prostoru nudite malo morskih dobrot, tako da malo zmešate z ostalimi ponudniki, tako je. Dolenske, Prekmurja, Štajerske, malo tudi vojnko po morju. Ne? Tako, malo smo danes smo prenesli vojn po morju in mrzlo po zimi. Nudimo pa, da vas ogrejemo riblji brodet. Tako je, ja. Potem bojo pa kalamari ocvrti, na žaru, pa polnjeni, potem pa so sardelice ocvrte brez kosti standardne, ali pa na žaru sardelice. Potem pa so tudi namazi danes, je namaz iz slanih sardonov in pikanten namaz. Drugače pa je še danes osličje dranski, brancin, osličje tudi filet, tisti, ki nimajo radi kosti. Drugače so še girice, pa hobotnica je tudi še nekaj ostalo. Ženka to nekaj dobrega toči. Ženkica? Kaj saj, kaj je malo od nej zaugreta, kaj? Tako, ženkica pa toči. To je tak en zdravilni tris, ampak zdaj ga je malo notri, ki je pomlad. Notri pa je pa žajbelj, vinska rutica in koromač. In žganje od refoška. Refoškovo žganje. Refoškovo žganje. Tako da tudi za zdravje, za ogret pa za zdravje poskrbljeno. Hvala lepa. Čim večkrat, da se vidimo še tu. No, upajmo, ja. Ekipa je pa standardna, ne? Ekipa je standardna, Marica Mira, natakarca Adriana in pomožni natakar Edi. Hvala. Voda ga, daj ga probam. Kola prišla, ko se dobro znam za malo. Zdaj ne griza. Znači, ne moram. Zdaj da peške, ne gubija. Po nevadju. Naša mako je hmena, se več, ta všečka, ona pa je zastivna. Pa se pa ena navniča, pa zamera, pa je pa spet. Evo, izdelke so spet razstavljene. Ja. Kaj pa to, kaj pa gasilce imate ali kaj? Ja, to za gasilce. Pa ročnik imam tudi za gasilce. Pa imam za lovce, imam lovsko prežo.
Prvi se za sad za kje najde. Pa i za Jägermeistera, ne, noter? Ja, ja. Paračnike, dobro. Zdravila. Lepo se stol, je fajn. Ja zmer, zmerke dodam, ko ti je zanimiv. Ja, to je glavno. Ja. Imate pa veselje za delati to, ne? Ja, sprošča me, pa čas mine. To pa je, prav, ja. Pa še lepe umetnine s tem ustvarite. Tako. Dobi les nazaj spet v rednoto. Pa dušo. Ja. Da gre vse v drva. Ja. Pa v dim. Tako. Pa v pepel. Ja. Lepo. Ukranjo te. Fajn. Hvala. Pa tudi. Šli še enkrat, ja gospod Vido, čak da te napovem. Lepo pozdravljeni. Ne, Vido, Vido. Čaki, čaki, fanfare, moramo dati zdravo. Dobar dan, lep pozdrav. Dobar dan. Dobrodošli. Dobro jutro. Lepo pozdravljeni. Si dal za Mašo? Srečali smo se na našem tržnem prostoru. A si dal za Mašo? Tradicionalnem mestu dobrih domačih nakupov. Tanja, živjo. Živjo, Vido. Povej, a si dal za eno Mašo, za dve ali za tri, da izdržali tole vreme, vsaj za zdaj? Za eno, tako da pa kar dobro drži. Lepo bi pozdravil našo Tanjo, Tanjo Vidic Goršak, popularno radijsko napovedovalko, iskrivo, punco, veselo, radoživo, zdaj pa sploh pogledajte jo, kako žari. Seveda vse to je prinesel in njenemu možu, sin Jaka, ki je danes tudi z nami in smo veseli, tako da se bo nadaljevalo z veselimi sobotami na tržnem prostoru. Ja, hvala, Vido. V Domžalah je vedno zelo, zelo lušno, vedno radi pridemo in moram povedati, da je to še vedno moja najljubša tržnica, daleč najljubša, tako zaradi ljudi, tako zaradi našega Vida Repančka, ki se trudi iz tedna v teden. Prejšnji teden kuhna na plac je na stežaj odprla lonec za vas, Vido, menda je bilo rekordno, nepozabno in je vsega zmanjkal. Ja, super je bilo in zelo dobro, ne? Če je vsega zmanjkalo, mislim, ne vsega, veliko stvari je zmanjkalo, malo pomeni, da je bilo dobro in da se bo to mogli v bodoče gostinci malo bolj pripraviti, tako da ne bomo s tem nadaljevali. Ja, hvala. Danes pa so se dobro pripravili tudi kunčni prleki. Republika Prlekija se nam je predstavila, z nami pa je tudi turistično društvo Jarše Rodica. Gospod Stane Cotman. Tukaj. Pridite sem, lepo pozdravljeni. Moramo povedati, da se bo prav kmalu postavila butarca velikanka, ne butarca butara, glede na to, da je jutri cvetna nedelja. Pa vas najprej lepo pozdravim. Ja, hvala. Hvala za pozdrav. Zdaj, čez 2 minuti pa 15 sekund bomo postavili butarco velikanko. Kaj to pomeni? Butarca velikanka, zakaj je sploh to za cvetno nedeljo? Zakaj? Zato, ker je takrat po izročilu Jezus prišel v Jeruzalem in so ga vsi častili in slavili, čez en teden so ga pa ubili. Tako da zdaj bodimo veseli in radi se smejmo, butarco velikanko bo postavili takoj čez 2 minuti, 15 sekund je že minilo. Tako da jaz mislim, da vesele praznike vsem želim v imenu turističnega društva Jarše Rodica in pa veselo se imejmo, ker vreme nam služi, zdaj pa samo treba je dvigniti tole butarco, ki je težka tamle, okrog 200 kg. Tamale imamo pa še tamle, pa oblate imamo tu. Oblati so, zakaj že, so ga spoznali po lomljenju kruha. In mi oblate tamle tudi izdelujemo, pa še nekaj butarco, pa nekaj priboljškov za veliko noč in za vse te stvari. Pridite in pogledajte, kako se butarca ta velika postavlja. Hvala lepa za enkrat. Ja, hvala gospod Stane Cotman, predsednik turističnega društva Jarše Rodica. Butara velikanka se bo prav malo postavila. Naj pa pozdravimo
Ja? Tudi obiskovalci oziroma razstavljalci iz Bele krajine, ki so tudi danes namič. Žutena velikanka, to ste slišali, težka okoli 200 kg, pa se bo zdaj postavila. Z nami je tudi dolgožanski župan, tu je tudi 200 kg, pa niti tako. No, jaz bom zaradi vas občanov bom prosil za pomoč, sicer pa je to mala malenkost, na vse, kar prenašam, je 200 kil res brez težav, lahko jo sam postavim, sem bolj bolj rekel, da se hvalim. Ja, bom, pomagal bom, ja, bom. Ja, boš, vsi ja, seveda, sej, skupaj z turisti bomo tole lepo uredili, bomo postavili, rabil bom pomoč, ker sem jaz največji in bom vedno največje breme nosil, ampak bomo že. Ja, v slugi je moč in tako turistično društvo Jarše Rodica postavljajo butarov velikanko težko kilogramov, namreč tudi je zvratna nedelja, prihaja velika največjo butaro. Je pa turistično društvo Jarše Rodica z nami že 7. leto na tržnici v Domžalah, tako da se iz leta v leto predstavljajo seboj prinesejo butarce, oblate. Tale butara je pa res velika, so pravili. Še malo korona, tole, 200 kilska butara je bilo najša vesku, najdržša. 200 kilska butara. 9 litra visoka, 260 kilogramov. Ne stoji, je pripravljena za svrto nedeljo in seveda na veliko moč. Rekla se pa res, kako se žalijo. A je težko? Ja. Zadihanje. Težko, ne? Vido pa slika, veš? Vido. Bravo, Vido. On slika vsaj napisala. Ampak se s tom putra ženamo. Ja, da bo se s tom putra. Velika bo. Še bo. Če bi ali pa tu še vidimo, da bi to nalice vabijo, tako da je lahko čutite. Ne, ne, dobro, si je lahko zavrejo. Hvala pa to mene podrašil. Kdo je pa vse to spekel? Žena. Žena? Žena Sonja. Ja. Je doma ostala? Je doma, ja. Žena lepo peče in seveda je ostala doma, zato da bojo dobrote še za jutri, a ne za nedeljo porodnico veliko noč. Povejte, katera je pa vaša najljubša slaščica, ki ste tako obkroženi z njimi? Ja, ne boš tole mešano pecivo. Ja, ja. Za vsakega nekaj, ja. Torej domače pecivo izpod rok pridne belokrajnke, a ne? Ja. Danes na tržnici Domžala znate se sam malce bliže.
Vi pa poskrbite, da nas ne bo zeblo, vsaj tiste najmlajše. Ja, za najmlajše pri nas dobite čopatke, hlačke, kapce. Mihi kvačka, ali kako se reče? Mihi kvačka. Prišli ste iz Črnomlja, torej oblekice, hlačke, zapestnice, trakovi, vidim tamle tak trakec, traktorčki, lušno. Vse ročno delo, vse sami naredite? Vse ročno narejeno. Baš tak dober material. A to je pa največ vredno. Domače delo? Volna, bombaž. Ja, nekaj za naše najmlajše lušni izdelki, gospa Mihi, kako bo ni? Mihaela. Mihaela. Gospa Mihaela se je res potrudila, tako da le pridite in kupite nekaj za naše otroščke, da bodo še bolj lučkali, ali? To. Ste kupil 8 in 6. To je. Malo krajši, da znači se zapite. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste pa čekala? Ja sem pa iz Bijena krajina, a te zadnji še. Veselič Vesna. Veselič Vesna, vi ste pa že blizna. Vsako leto. Vsako leto pridete in vsako leto občudujemo vaše pisanice. Se reče pisanice. Pisanice. Tako, to je bila krajinska pisanica. Vsem tako v Sloveniji ni kupila krajina. Pa tudi sami naredite? Sama naredim, sama tudi embalaže dam, to je res moj izdelek. Kokošja jajca, vidim, kaj pa tale malce večja? To so pa voskena jajca. To je voskeno jajce in v embalažu dam malo košarico, tako da lepše zgleda. Košarice pa izdelujeme mož. Kaj pa prtičke? Prtička pa sama, to so pa tudi ruzake, to je pa iz lanenega blaga, to je tudi pravno, uporabna zadeva. Ja, čudovite belokranjske pisanice, ki bodo še kako popestrile vašo velikonočno mizo. Hvala gospa Vesna Veselič, torej samo danes. Ja, samo danes. Nekaj pisanice, zraven vaše, nekaj sitega sadja. Pa tudi embalaže so pa tudi celo lepe, ne? Kot ukras, kot darilo lepo tudi podobno. Da, tako. Ali to lepo pisanico. Kratite, ki radi malce večje. Kratite, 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 Je, ko smo poklicali domov, da se je zgodil neki incident, je ena gospa poklicala v bolnico, da ima svojega soproga v bolnici. In je gospod doktor rekel, a to ste pa vi? Rekel, gospa, pripravite se na najhujše. Ona pa rekla, Jezus Marija, kaj še bo domov prišel? Ja, Matjažek je bujnega klara. Lideš ganice, baby so spin, potem pa svijo po veselovin. Ja, Matjažek je bujnega klara. Ja, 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 ja
Matjošek je prišel gotov domov. Ne se zdi, ko še bomo mi tudi prišli gotov domov. Evo, zato pa vam pravim, prijte v Republiko Prljakijo, tam vedno sunce svete. Pri vas ne svete, to ne znam. Ja ću reći nožnjaš. Ovo si vzam tablinu.